Drevesa dajejo mestu poseben čar, lepšajo in rahljajo opečnato-betonski videz strnjenih naselij, prebivalcem pa omogočajo osnovno povezano z naravo, katere del smo. V mestih rastejo drevesa v manj ugodnih razmerah, njihov prostor je omejen z infrastrukturo, zemlja in zrak sta slabša, zato so višja stara drevesa v mestu še posebej zaželena. Ker pa marsikatero drevo s svojimi koreninami prodre skozi asfaltiran pločnik in tako ujezi hiteče pešce, je treba dobro premisliti, kam drevesa posaditi in koliko prostora jim pustiti. Na osnovi že obstoječih omejevalnikov korenin so Rade Oblak, Janko Štravs in Tomaž Čufer razvili zelene obroče, ki so namenjeni predvsem sajenju dreves v urbanih središčih, lahko pa jih uporabimo tudi pri sajenju dreves na prostorsko omejenih vrtovih. V ta namen smo pripravili poseben, rečemo mu, sadilni obroč ali green ring je komercialno ime, ki je sestavljen iz posebnega obroča, ki ima dvojni rob, kar nam lahko služi kot dvojna mulčna prepreka, da s kosilnico ne pridemo do samega drevesa in ne poškodujemo ljubja. V drugem primeru lahko na ta obroč položimo kamniti obroč v različnih barvah, zato da izgleda bolj dekorativno. Ta obroč ima normalno drenažo, da se nam voda ne zadržuje. Potem imamo sam ring, ki je sestavljen iz posebnega rezervoarja, v katerem so montirani kapljači in skozi te kapljače nam voda počasi pronica do samih korenin oziroma do koreninske bale. Imamo posebno vejo namakanja za zgornje, enoletne ali trajne rastline na začetku rasti oziroma kadar so enoletnice. Vsako leto potrebujemo dodatno namakanje. Potem imamo jašek za vodo, zato da lahko uporabimo vodo, ki jo itak pripeljemo do samih rastlin, jo uporabimo za zalivanje drugih rastlin, za zalivanje zelenice ali pranje orodja, dajanje vode živalim in tako naprej. Reflektor za nočno osvetlitev samega drevesa, da drevo v urbanem prostoru pride do izraza. In dva priklopa za regulirano vodo, ki se časovno odpira, in za stalno vodo, ki nam napaja jašek. Glavna sestavina oziroma pomembna sestavina samega obroča je ta omejevalec korenin, ki mu komercialno rečemo root manager. On služi namenu, da se korenine na začetku rasti usmerijo v globino, da nam na vrhu ne poškodujejo inštalacij, kot so vodne napeljave, drenažne cevi, kabelske cevi. Korenine nam ne dvigujejo utrjenih površin, kot so asfaltirane površine, tlakovci, travne plošče in podobno, tako da se drevo usmeri s koreninami navzdol, s tem je tudi bolj učvrščeno, dobi več vlage. Tudi ta notranji del res dobro zapolnimo s kvalitetnim substratom, ki dobro zadržuje vlago in s tem omogočimo boljše preživetje samega drevesa na začetku rasti. Pred sajenjem je Tomaž s sodelavci najprej odstranil del asfaltirane površine in izkopal jamo, dovolj veliko, da je lahko vanjo postavil 70 cm visok in skoraj toliko širok obroč. V jamo so nasuli zračen substrat, sestavljen iz vulkanske lave, plovca, zeolita in komposta. Ta bo omogočal razrast korenin. Ko takole sadilni ring postavimo, ga poravnamo, da je v vodoravnem položaju. Priklope postavimo tam, kjer imamo pripravljene inštalacije. Kadar imamo več teh ringov, lahko uporabimo te nivelirne tačke, da jih uravnamo do milimetra v isto višino. Zelo pomemben del pri sajenju v urbanem okolju je prezračevalni sistem oziroma kanali. V ta primer smo pripravili takole drenažno cev z odvodom do površine, kjer nam lahko zajema zrak in skozi to cev korenine dobivajo zrak. Kasneje, ko se drevo preraste na večjo površino, bo itak dobivalo proporcionalno večje dele zraka, na začetku pa je to ena glavnih funkcij teh sadilnih sistemov. Prezračevalni obroč bomo postavili na mesto pod koreninsko grudo, ga bomo rahlo zasuli z vulkanskim substratom in nato pripravili površino za postavitev drevesa. No, to je isti substrat, ki smo ga prej dali za podlago, samo da je malo bolj fine frakcije, spodaj je bolj grob zaradi boljše drenaže. Tole nasujemo okrog zračnega kanala oziroma cevi, zato da kasneje ne bomo ob drevesu imeli probleme.
nasuti zadosti materijala. Ko napolnimo obroč z substratom, je pripravljen za položitev kamnitega obroča. Pri polaganju odstranimo lučko in cevi, da jih ne preščipnemo. Takole je obroč dobro postavljen. Imamo ga na nivoju robnika nad asfaltno površino. Na tej strani bomo kasneje dali travne plošče in sedaj je obroč pripravljen za sajenje. Posaditi starejša, visoka drevesa ni preprosto. Lipa, ki so jo sadili tokrat, je tehtala okrog 100 kg. Treba jo je bilo ustrezno namestiti in dobro utrditi. Lipe so drevesa z mehkim lesom, res in oblikovanje pa dobro prenašajo. Pri nas je lipa simbolno drevo, pod njeno krošnjo so se ljudje nekoč zbirali, družili in razpravljali. Mnoge so posadili v času turških vpadov kot znak zmage nad osvajalci. Sedaj, ko smo drevo posadili, ga bomo do konca obsuli s substratom, dodali bomo gnojila, substrat dodamo mikorizo, to je dokaj primeren dodatek, da nam rastlina oziroma drevo čim bolje sprejema hranila, saj mikoriza dela v simbiozi z samim drevesom in pripravlja hrano za samo drevo. Takole bomo še do konca zasuli sadilni obroč, da pride zemlja izpod obroča, do samega reflektorja, do prezračevalne cevi. Pri samem drevesu opazimo, da pustimo koreninski vrat na nivoju, kot je drevo prej raslo v samem loncu. Preden zasujemo do konca, priklopimo še vodo, inštalacijo. Tole je regulirana voda, fiksna voda za naš vodni jašek. Tako, to lahko zasujemo. Po zasutju obroča so zasuli še jamo ob njem, površino dobro poravnali in potlačili, da se zemlja kasneje ne bi preveč posedla. Položimo še travne mreže na utrjeno podlago. Mreže so narejene na spajanje s posebnimi zatiči, tako da je cela površina monotona, postane ena strnjena mreža. Ta mreža ima nosilnost do 280 ton na kvadratni meter. To pomeni, če je podlaga zadosti utrjena, lahko po njej pelje tudi kamion. Na mrežo so nasuli zemljo, površino poravnali in pripravili za setev. Ob drevesu so posadili še nekaj trajnic in površino zakrili z večjimi prodniki, ki se barvno ujemajo z okrasnim zgornjim obročem. Takole še posejemo travno seme po travnih mrežah. Seme potem prikrijemo še s pol centimetra bele šote, zato da se ne presuši, da šote zadržuje vlago. Potem bo v kakšnih 14 dneh bo ta trava sklila. Kot pa vidite, smo dali okrog drevesa še zaščitno ograjo. Ta ograja pripomore pri drobnejših drevesih proti vandalizmu, ker se velikokrat zgodi, da se tanjša drevesa enostavno prelomijo od vandalov. Drugo pa je nepazljiva vožnja z avtomobili. Če je okrog drevesa taka trša ograja, se vozniki malo bolj ognejo, drugače pa vidimo večkrat zelo poškodovana drevesa na spodnjem metru, ki nastanejo poškodbe ravno zaradi nepazljivih voznikov. Tako zdaj izgleda gotovo posajeno drevo v urbanem prostoru. S tem smo dosegli, da nam korenine ne poškodujejo utrjenih površin okrog drevesa. Naredili smo ugodno rastišče za korenine, ki so usmerjene navzdol. Naredili smo obroč, ki nam preprečuje, ko se vzdržuje površine, da bi s kosilnico poškodovali samo drevo. Drevesu smo omogočili dobro prezračevanje okrog korenin, osvetljevanje v nočnem ali večernem času. Imamo dovolj vode, tako da to je en od primerov, kako v urbanem okolju zasadimo drevo.